Pa tudi kakšna tuja, nam lahko odgovorite, ali ni šlo tukaj morda za višjo politiko, ko je vedela to notranja ministrica, pa se je vse stvari, so se na koncu malce pustile zato, ker so bili tukaj kakšni drugi, višji interesi? Ne bom vam odgovoril. Imate morda o tem kakšne informacije? Ne bom vam odgovoril. Tukaj je zadeva zastarana. Tukaj pa bom storil vse, kar bo mogoče, da bojo letele glave. Državno premijerstvo sploh ni bilo vključeno, verjam, da zaradi zagotavljanja je pa se. Pa ne, me se frkavati, razumete, v tem smislu. Ne, zdaj pa, razumete, danes imamo vse to zamegljeno, da se razumemo. Vse to zamegljeno. Smeji na moj, na mojo intervencijo. Petek je.